Jaz sem nekako, ja, mislim, da kar lahko rečem, da ne bom samo hvala, da je to v slovenskem okviru precej pomenilo, tudi veliko se poročalo v medijih, tako da nekako je tudi mečkem slabe volje, potem v sami občini bilo, v zvezi kulturnih organizacij, ker smo mič pač po svoje neki delali, ne, jaz nisem niti vedel, niti iskal, moram priznati, ne, tako da, potem so bili neki taki rahli konflikti, ampak, v glavnem, se pravi, še danes veja za to literarno šolo in marsikdo je tam dobil odlične neke izhodišča za naprej. Tudi pisalce, debate ponovno smo debatirali o tem. Tudi pisalce je bral med sabo 3 dni, recimo, 2 noči, 3 dni. Tako da je bilo zelo lepo napoženo. Tudi napoženo tisti, ki so takrat bili, so bili tisti, ki so imeli lastniki, ne, so nam pomagali, tako da smo imeli zastojno prenočišča, ne. Hrano je bilo treba nekaj plačati, pa še to ni bilo na veka, tako da je bilo zelo fajn. No, fino. Ja, očitno ste še vedno radi, ne, v družbi drugih piscev, ker ogromno hodite okrog po raznih literarnih festivalih. Ja, potem, ker stvari teče, začnejo knjige, začnejo objavljati kritike in tako naprej. Potem sem postal član društva pisatelja, potem je to skozi ta krog spoznaš seveda. Imam eno srečo pravzaprav, jaz sem tista neka vmesna generacija, ne, tako da je iz tega pravzaprav potem pride do nekaj težav, ne, da nisi ne v krogu mladih, ki se prebijo, niti v krogu tistih starejših, ne, ali pa najstarejših, recimo Zlobca Pavčka, pa do najmlajših, ki prihajajo, ne, ker sem potem tudi pisal kritike, sem spremljal pravzaprav vse, kar je išlo, še posebej na poeziji, tako, pa še danes, no, še danes pravzaprav spremljamo vse, kar izide, kar se poezije tiče. Proze malo manj, zato ker nisem prav ljubitelj proze, ampak poezije pa spremljam, tako da stvari so potem tako stekle, no, se, potem pa knjige, pa objave, pa kritike, več ali manj dobre, moram reči, mislim, da imam ene 2 ali 3 slabe kritike, ne, še tiste so bile malo bolj tako škodožene, tako da... Ja, mogoče, če se vrnemo na to, ja, literarno šolo na Polžbem, založba Mondena, ne, katero urednik ste bili, ste rekla, da je išla pravzaprav iz tega gibanja. Ja, založba je pa pravzaprav tako nastala. Takrat ob osamosvojitvi sem ustanovil firmo, v bistvu agencijo za propagando, za PR in dizajn. Doma so sinovi že rasli v računalnikih, tako da smo obvladali nekatere stvari in od prospektov, katalogov in podobnih stvari, tudi reklamnih akcij. Pravzaprav sem še en tisti, ki je bil od začetka v tržno komuniciranju, ki je k nam prišel, še pred studijem delal marketing, takrat ga še ni bilo, niti future še ni bilo, tako da takrat se je propaganda pa PR začel v večjih firmah, to smo bile, sem takrat delal v Saturnusu, v Iskri, Cimos, pa Elan. To so bile firme, ki so bile vodilne in tam so bili ljudje, ki smo v propagandnih oddelkih bili, ki smo uvajali tržno komuniciranje, takrat in potem kasneje tudi PR. No, zdaj sem pa malo prišel tako. Mondena, ne? Ja, no, ob tem, seveda takrat je, sem prijatelj z Goranom in potem se je Željko Kozinc priselil v Supljen. Njegova žena je bila takrat tudi v izvršnem svetu in potem smo se enkrat pogovarjali in besedno dalo besedno, zakaj ne bi tudi kaj, tudi knjige izdajali. Mislim, ko ja, pravzaprav ne bi bilo težko, ne. Tako da bi takrat začetku je bil Goran urednik, ne, sem rekel, da je ti, peli, ker sem bil, v bistvu sem šel v službo, imel, jaz sem imel 5 poslov takrat pravzaprav in vse je bilo treba delati več kot 100%. No, in smo, smo potem probali, no, sem naredil prvi letnik Jurčičev zbirko, sem rekel, bom pač preferiral, ne, nekaj domačega, ne, Jurčiče blizu, ko smo naredili prve 4 knjige, prvi letnik Jurčičev zbirke in je bila zelo dobro sprejeta. Imeli smo promocijo tudi na Jurčičevini, mediji so bili prisotni in tako se je začelo, ne, in potem smo pa kar, potem je bil v bistvu dobesedno naval, ker takrat v tistem času je Mladinska knjiga začela nekaj malo izdajati, državna založba je pravzaprav propadla, literatura je nekaj tiskala, nekaj še na šolskih zadevah, pa še tisto ne veliko, tudi drugih založb ni bilo, ker je pravzaprav Mihelač takrat začel in mi smo padali v tist čas in Kasten je Zdravko Duša, ki je urednik še danes pred Cankarjevi založbi, no, me je prav klical, je rekel, Ivo, pravi, to bo dobro, avtorje imam tega, pomga, pravi, a vi pri vas izdali, ne, jaz v
Cankarju ne morem to skozi praviti, ker gre za odlično literaturo, pravzaprav predobro, ne? Malo preveč elitistično, vse kot, to je pa za mene, v redu. Ne? In smo pač s pomočjo, doma smo pač sami, velikrat smo se ogromen računalnik, sem nakupil, sinovi so delali, se pravi na računalništvo, žena bila v komercijalo, jaz dizajn, promocija, PR, tako da so stvari so laufale, tako družinska firma odlično, ne? In je to potem kar teklo, dobili smo tudi neki, za razliko od zdaj, smo kar dobili tudi neki, ne na Linkok, ampak dobili smo neki podpore za posamezne knjige, tako da smo od začetka recimo z eno podporo smo izdali, kar sem, 5 knjig pesniških. No, in takrat smo potem dobili nek dober imidž, ne? Marsikomu ste tudi omogočili, ne? Ja, marsikomu smo omogočili. Ki drugače ne bi, ja, ki drugače ne bi prišel do knjige, absolutno ne. Se spomnim Lutmana, ki je imel tako hermetično literaturo, da niti slučajno mu ne bi kdo objavil, ne? In še marsikdo drug. Tudi Jane Vidmarjev, ki je dobro znana pisateljica, pri nas začela. Smo izdajali Mondinine mene, kriminalke, ker so jih pisali recimo prav po naročilu, tako ko se zunaj delajo, ne? In smo izdajali par let. In v trafike šlo in to po par tisoč izvodov, ne. Zdaj ne vem, da se nam zlako od 1500 pa do 3000 izvodov smo prodali po trafikah. Je bil pa seveda prisotno skozi problem, ne, čist komercialni, ker smo razen nekih šal, ko smo jih izdajali začeli na sinovo pobudo, ne, ker je rekel, če je treba bo tudi kaj zaslužiti, ne. Smo v glavnem izdajali literaturo, tudi recimo dvojezično, ne, v angleščini, v slovenščini, v nizozemščini, v slovenščini. Je danes en pesnik v Ameriki, najprej pri nas knjigo izdal, ne? Potem šel v Ameriki. Zdaj je dobil tudi z Alešem Debeljakom, sta kolega, ne? Je dobil nagrado, ne, pred parimi leti. Ne? Izdal je pa prvo knjigo pri nas, Astronaut, in to dobro. Dobro. Zdaj, če malo skočiva nazaj na poezijo, na festivale predvsem. Veliko se jih udeležujete v zadnjem času, predvsem v tujini. Neke nagrade pravzaprav pobirate. Leta 2007 ste v Makedoniji dobili nagrado za literaturo in priznanje za oseben prispevek k uveljavitvi prireditve. V Bolgariji pa ste tega leta dobili posebno nagrado za celostno pesniško ustvarjanje ter priznanje za duševno prosvetljevanje bralca s pesniško besedo in tudi za prispevek k utrjevanju slovanske ideje. Nagrada pa je vključevala tudi podpis pogodbe in natis izbora vaše poezije, ki ga je potem realizirala ena največjih in najvplivnejših bolgarskih ni. Ga ni. Ni. Ustala je pogodba, ne, to so pač prihodnji. Na vzhodu so to pač stvari, ki so malo... Še danes smo pogodbo podpisano, ne znam, s tisto pogodbo. To sem vas želela prav vprašati. Vem pa, da so pesmi prevedene, ne, samo je zadeva ostala nekje na pol poti. Ampak kaj vam pomenijo recimo te nagrade, ki jih dobite? Kaj se jim nagrade? Zanimivo je, ne, da pri nas...